close till I get out. Za varno izvedbo eksperimenta potrebujemo zaščitna očala, zaščitna oblačila in gumijaste rokavice. Za poskus potrebujemo razredčeno klorovodikovo kislino, cinkove granule, balon, Erlenmeyerico in žigalice. V Erlenmeyerico nalijemo približno 150 ml razredčene klorovodikove kisline. Dodamo nekaj granul cinka. Čez ustje Erlenmeyerice namestimo balon. Poteče burna kemijska reakcija, pri kateri se razvija plin vodik. Ta se ujame v balon. Ko se balonu približamo z gorečo žigalico, vodik zagori z glasnim pokom. Tudi zračno plovilo Zeppelin Hindenburg je bil napolnjen z vodikom. Ta se je med pristankom žgal. Balone danes zaradi varnosti polnijo s toplim zrakom, ki ima manjšo gostoto od hladnejšega zraka. Kemija je zlato!